Torej, za vse tiste, ki nas še ne poznate, Motovila je nevladni neprofitni zavod in delujemo v javnem interesu na področju kulture. Spodbujamo mednarodno in medsektorsko sodelovanje v kulturnem in ustvarjalnih sektorjih, vključno z mobilnostjo in vključno s področjem filma in avdiovizualnega sektorja. Informiramo, svetujemo, izobražujemo, podpiramo in krepimo zmogljivosti in internacionalizacijo v kulturi, kulturnemu in ustvarjalnim sektorjem, vključno z avdiovizualnim, pa nudimo operativno in informacijsko podporo ter priložnosti za strokovni razvoj. Motovila od leta 2014 izvaja naloge Centra Ustvarjalna Evropa v Sloveniji, to je nacionalna informacijska pisarna za program Evropske unije Ustvarjalna Evropa. Motovila je tudi članica CNVOS, Asociacije skupnosti mrež Evropske komisije v Sloveniji, Evropske mreže Creative Europe Desk, platforme Centra za kreativnost ter mednarodnih združenj Culture Action Europe, On the Move in pa tudi Mobility Information Points. Danes smo tukaj v vlogi CED Slovenija. Kaj CED Slovenija je? Creative Europe Desk Slovenija, oziroma krajše CED Slovenija je, kot rečeno, nacionalna informacijska pisarna za promocijo programa Ustvarjalna Evropa. Je vstopna točka za vse, ki želite sodelovati v Ustvarjalni Evropi, krovnem nadnacionalnem programu financiranja Evropske unije za področje kulture, filma in pa drugih ustvarjalnih sektorjev. Tukaj smo zato, da uporabnikom pomagamo, bodisi strokovno oceniti projektno idejo, pri iskanju partnerjev, pri iskanju drugih virov financiranja, pri postopku prijave na razpise Ustvarjalna Evropa, zato da vam odgovorimo na vaša vprašanja. Dejavnosti CED Slovenija izvaja zavod Motovila, pri tem pa nas podpirata Ministrstvo za kulturo in pa Evropska komisija, to je dva generalna direktorata za izobraževanje in kulturo ter pa generalni direktorat za komunikacijska omrežja, vsebine in tehnologijo Evropske komisije. Zdaj samo na kratko, kaj pa ni CED Slovenija, ni pravna oseba, za njo stoji Motovila. Ni vključena v postopek izbora in ne odločamo o sofinanciranju projektov s podporo Ustvarjalna Evropa in tudi žal ne nudimo sofinanciranja projektov ali pa sponzorskih sredstev. Ustvarjalna Evropa je vodilni in edini instrument Evropske unije, ki je namenjen podpori evropskega kulturnega in ustvarjalnih sektorjev, spodbuja evropsko sodelovanje z namenom varovati, razvijati in pa promovirati evropsko kulturno in jezikovno raznolikost ter dediščino. Namen programa je povečati konkurenčnost in optimizirati gospodarski, recimo, potencial evropskih kulturnih in ustvarjalnih sektorjev, tako da predstavnikom teh sektorjev ponuja različne priložnosti, recimo za razvoj tehnološko in umetniško inovativnih čezmejnih pobud, za raziskovanje novih poslovnih modelov ali pa recimo novih načinov partnerskega sodelovanja za izmenjavo, koprodukcije in distribucijo evropskih kulturnih in tudi avdiovizualnih del ter njihovo dostopnost širokemu in raznolikemu občinstvu. Vse to pa s ciljem, da se krepi gospodarsko, socialno in zunanjo razsežnost sodelovanja na evropski ravni, da se spodbuja raznolikost, da se krepi konkurenčnost evropskega kulturnega in ustvarjalnih sektorjev in pa da se spodbuja tudi politično sodelovanje. Zdaj, program traja vse do leta 2027, to je ta 7-letka, v kateri smo zdaj, in v tem 7-letnem obdobju je Evropska komisija namenila proračun, se pravi sredstva v višini 2,5 milijarde evrov, za leto 2024 je pa predvidenih približno 321 milijonov evrov za ves program Ustvarjalna Evropa. Pa še to čisto na kratko, kdo upravlja Ustvarjalno Evropo. To je v bistvu centraliziran program, to pomeni, da se o vsem odloča in izvaja v Bruslju,
podobno kot recimo s programi Obzorja Evropa ali pa CERU. Za ustvarjalno Evropo nekako skrbijo 3 inštitucije, če se lahko tako izrazim, se pravi Generalni direktorat Evropske komisije za izobraževanje in kulturo in pa Generalni direktorat za komunikacijska omrežja, vsebine in tehnologijo. Upravlja ta program z političnega, institucionalnega in pa proračunskega vidika, ter imata tudi komunikacijsko in strateško ocenjevalno vlogo. Potem je pa tukaj izvajalska agencija za izobraževanje in kulturo, ta EAC-a, s katero imate največ opravka. EAC-a skrbi za pripravo razpisov, izbiro projektov, obveščanje upravičencev in pa potem tudi, če ste uspešni, sklepanje sporazumov o financiranju projektov, upravljajo tudi finance in pa spremljajo projekte. Potem smo pa tukaj mi, Centri Ustvarjalna Evropa, ki smo povezani v evropsko mrežo, približno 40 nas je v vsaki državi, ki je članica tega programa, in mi smo tukaj zato, da skrbimo po eni strani za promocijo programa, po drugi strani pa smo tukaj za vas, da vam nudimo podporo vsem, ki želite sodelovati v tem programu. Ustvarjalna Evropa se deli na 3 sklope. Podprogram Kultura sofinancira horizontalne ukrepe, na primer evropske projekte sodelovanja, o katerih boste kasneje slišali več. Potem pa tudi platforme in mreže. Vse to je namenjeno izmenjavi, koprodukcijam, promociji in pa razširjanju del. Program se pravi podprogram Kultura se osredotoča tudi na internacionalizacijo, za spodbujanje mobilnosti in pa tudi za nadnacionalno sodelovanje kulturnih in ustvarjalnih organizacij. Potem je pa tukaj podprogram Medija, ki se osredotoča na filmsko industrijo in spodbuja razvoj in produkcijo inovativnih avdiovizualnih vsebin, tudi distribucijo in promocijo nadnacionalnih evropskih avdiovizualnih del, ter pa tudi skrbi za nadnacionalne mreže in občinstva. No, zadnji sklop, medsektorski sklop, pa nekako preči oba programa in podpira sodelovanje tudi na ravni politik, inovacije v kulturnem in ustvarjalnem sektorju, pa tudi strukturne in tehnološke spremembe v tako imenovanih novičarskih medijih, news media, in pa medsektorski sklop omogoča tudi dejavnosti evropskih centrov CED. Mogoče še čisto na kratko, da veste, da Ustvarjalna Evropa vključuje tako imenovane posebne pobude, to so razne nagrade Evropske unije za kulturno dediščino, sodobno arhitekturo, za popularno in sodobno glasbo, za književnost. Potem pa so tudi drugi ukrepi, kot je recimo Evropska prestolnica kulture, Nova Gorica je imenovana s tem nazivom za leto 2025. Med te pobude pa recimo se štejejo tudi dnevi evropske kulturne dediščine, znak evropske dediščine, recimo pri nas znak evropske dediščine imajo bolnica Franja, recimo Prešernova Zdravljica in pa cerkvica, kaj že, Cerkev Svetega Duha na Javorci, se opravičujem, se ponašajo recimo s tem znakom in novost tega ukrepa je, da bo zdaj v bistvu skrbela nova krovna organizacija European Heritage Label Bureau, bo zagotavljala mreženje, sodelovanje in usposabljanje in priložnosti med zainteresiranimi deležniki tega znaka. Več o tem bomo še sporočali. Mogoče samo še ena stvar, res vas spodbujamo, recimo, da se prijavljate tudi na Evropo Nostro. Vsako leto, večinoma oktobra, je ta razpis objavljen, zdaj je že za nami, ampak vsako leto je v bistvu podoben razpis. Vabimo predvsem deležnike s področja kulturne dediščine,
da se prijavite za to nagrado, ki se podeli v 5 različnih kategorijah, od ohranjanja dediščine, raziskav, izobraževanja, vključevanja državljanov pri ozaveščanju in tako naprej. Tako da res vas vabimo, da se prijavite na ta razpis, ni zahtevna prijava. Recimo letos je nagrado prejel Muzej za arhitekturo in oblikovanje, in sicer za projekt Made in pripovedi obrti in oblikovanja, ki je celo bil podprt iz programa Ustvarjalne Evrope. Tako da vas res spodbujamo tudi, da sledite tem posebnim pobudam in se prijavljate na odprte razpise. Zdaj pa, kdo lahko v bistvu sodeluje v Ustvarjalni Evropi? Javne ali pa zasebne organizacije, ki delujejo v kulturnem in ustvarjalnih sektorjih. Vodja projekta mora biti nujno pravna oseba, ki obstaja vsaj 2 leti. Izjema, kjer lahko posamezniki, se pravi fizične osebe, sodelujejo, pa je ukrep Kultura premika Evropo, o katerem bomo povedali nekoliko več kasneje. To je pač edini ukrep nekako, ki omogoča posameznikom, da sodelujejo, da se prijavljajo kot posamezniki na razpise. Morajo pa v bistvu vsi, ki sodelujejo v Ustvarjalni Evropi, nekako imeti sedež v državi, ki sodelujejo v programu, bodisi prihajajo iz države članice Evropske unije ali pa tudi čezmorskih držav in ozemelj. Ustvarjalna Evropa je dostopna tudi nekaterim tako imenovanim tretjim državam, se pravi državam Evropskega gospodarskega prostora, kandidatkam za vstop v Evropsko unijo oziroma državam evropske soseščine, vzhodnega partnerstva ali pa južnega Sredozemlja. Do sodelovanja pa imajo dostop tudi mednarodne organizacije, kot je recimo UNESCO ali pa Svet Evrope. Zdaj, seznam upravičenih tretjih držav je dostopen preko spletnega portala FTOP, Funding and Tender Opportunities. Pomembno je, da vedno pač preverite, da imate res pravo različico in da res preverite, ali je ta sporazum med tretjo državo in EU že v veljavi, tako da boste res na sigurni strani, če je ta želena tretja država tudi polnopravno upravičena do sodelovanja. Še na eno stvar bi vas želela opozoriti, to je evropska dodana vrednost, ki jo bo vas Mateo verjetno večkrat danes omenili, ampak res je to pomemben segment. To je osnovni kriterij, ki mu morajo res zadostiti vsi projekti, ki se prijavljajo na razpise Ustvarjalne Evrope. Pomeni nujno preseganje lokalnih, nacionalnih in pa regionalnih okvirov v več kontekstih: narave dejavnosti, sodelovanja, bolj enakovrednega položaja sektorja oziroma regije ali pa tudi države, ekonomije obsega, tudi zagotavljanja bolj izenačenih konkurenčnih pogojev. In res bodite pazljivi, zato ker evropska dodana vrednost se bo tudi upoštevala pri merilih ocenjevanja. No, zdaj bomo pa šli bolj na konkretne stvari, ne. Evropska komisija je konec septembra objavila letni delovni program, Annual Work Program za leto 2024, s katerim zagotavlja izvajanje programa Ustvarjalna Evropa in je tudi podlaga za objavo razpisov. Pomeni, da nekaj razpisov je že bilo objavljenih, nekaj jih še pričakujemo. Recimo razpis za evropske projekte sodelovanja bil objavljen prejšnji teden, tako da bomo danes o tem tudi največ govorili. Mateja, boš ti prevzela. Pozdravljeni še z moje strani. Sam kratko preverjam, ali sem uspešno delila svoj ekran. Hvala. Ja, kot je Tanja omenila,
pred nami je kar nekaj priložnosti oziroma virov za financiranje vaših projektov, če imajo, kot je Tanja omenila, seveda evropsko razsežnost. Poleg evropske razsežnosti bova danes s Tanjo večkrat omenili še nekatere druge teme, vidike, na katere je dobro misliti, ko pripravljamo projektno idejo. In absolutno bi bil moj napotek, da če karkoli danes slišite večkrat, pomeni, da je pomembno in da vsekakor ne sme umanjkati v vaši projektni ideji. Pred vami so izpisani razpisi, ki jih pričakujemo, kot je rekla Tanja, navedeni meseci oziroma v primeru evropskih projektov sodelovanja že točen datum so roki, ko je treba oddati prijavni obrazec na portalu, ki ga je tudi Tanja že omenila, Funding and Tender Opportunity Portal, oziroma prek drugih sistemov, v primeru Kultura premika Evropo preko sistema, ki ga je vzpostavil Goethe Institut iz Bruslja, ki za Evropsko komisijo izvaja ta instrument, oziroma za shemo Perform Europe, ki jo bomo tudi omenili na koncu, pa še tega podatka ni, ker je shema tik pred tem, da bo javno lansirana. Večina udeležencev današnjega infodneva je izrazila interes za razpis za evropske projekte sodelovanja. To je v resnici tudi najbolj splošen in odprt razpis in dejansko predstavlja vstopno točko za dostopanje do sredstev Ustvarjalne Evrope za raznolike vrste organizacij, ne glede na to, v katerem kulturnem sektorju oziroma ustvarjalnem sektorju delujejo, in ne glede na to, ali so mikroorganizacije ali večje organizacije ali celo mednarodne organizacije. Nekatere mogoče podrobnejše informacije v zvezi z evropskimi projekti sodelovanja bodo uporabni tudi za druge razpise, ki jih danes ne bomo natančneje obravnavali, ampak seveda, kot bo Tanja tudi še poudarila, Center Ustvarjalna Evropa je tukaj na voljo za vas, zato da če vas bolj zanima kakšen drug razpis, se lahko obrnete tudi po tem dogodku na nas preko vseh kanalov, ki so na voljo. Preden se spustimo v posamezne razpise, in se pravi, bi želela poudariti vidike, ki so pomembni za različne razpise, kot sem omenila. Absolutno bova s Tanjo večkrat ponovili, kako pomembno je prebrati vso razpisno dokumentacijo in še več. V razpisni dokumentaciji boste našli pasuse, podobno kot vidite na ekranu spodaj, ki ponujajo povezave na nadaljnje dokumente, ki jih je ne samo priporočljivo prebrati, ampak glede na vse večjo konkurenčnost na razpisih praktično obvezno prebrati, če želite res dobro razviti svojo projektno idejo. Absolutno je dobro, da poznate na primer tudi politične prednostne naloge Evropske komisije, ki so trenutno aktualne, to je za obdobje od leta 2019 do 2024, namreč tudi Ustvarjalna Evropa prek vseh svojih shem, pobud in konkretnih razpisov sledi 6 političnim prednostnim nalogam komisije, recimo vsi vemo za Evropski zeleni dogovor in to, da želi Evropa biti prva podnebno nevtralna celina, potem, da Evropska unija ima tudi svojo digitalno strategijo, ki bo omogočila uvedbo nove generacije tehnologij, potem, da
Naslednji cilj je, da mora biti Evropska unija privlačno okolje za naložbe in gospodarsko rast, ki omogoča tudi kakovostna delovna mesta, tudi v kulturnih in ustvarjalnih sektorjih, zlasti za mlade. Potem, da želi Evropa biti močnejši akter na globalni ravni in se bo zavzemala da ukrepi svoj glas v svetu z zavzemanjem za multilaterizem, ki temelji na pravilih. Potem naslednji cilj je spodbujanje evropskega načina življenja v smislu spoštovanja in zaščite načel pravne države in pa promocije temeljnih vrednot, za katere se zavzema Evropska unija. In še 6. cilj komisije v tem obdobju, nova spodbuda za evropsko demokracijo, zato da se da državljanom in državljankam več besede in da se zaščiti evropsko demokracijo tudi naprimer pred dezinformacijami in sovražnim govorom na spletu. Če se spustimo niže v program, upoštevati je treba tudi ravno kar sprejet oziroma pred kratkim sprejet delovni načrt Evropske unije za kulturo za obdobje 2023-2026, ki je bil konec lanskega leta sprejet strani Sveta ministrov za kulturo Evropske unije, se pravi tudi našega ministrstva. Ta dokument sicer opredeljuje 4 sklope oziroma prednostne naloge in znotraj teh prednostnih nalog 21 konkretnih ukrepov za evropsko sodelovanje na področju kulturnih politik v obdobju naslednjih 4 let. In ti predlagani ukrepi obravnavajo specifična vprašanja, na katera boste mogoče želeli odgovoriti tudi s svojim projektom, ki ga boste prijavljali na razpise, recimo delovni pogoji umetnikov, vloga kulture za zdravje in dobro počutje, dostop do kulture, kulturna dediščina in podnebne spremembe, vloga knjižnic, zeleni in digitalni prehod kulturnih in ustvarjalnih sektorjev, kulturna udeležba in demokracija, kakovostno grajeno okolje, mednarodni odnosi in krepitev ukrajinskih kulturnih in ustvarjalnih sektorjev. Potem seveda nagovoriti je treba tudi cilje programa Ustvarjalna Evropa, in sicer sta to 2 cilja, če ste pozorno poslušali, ju je Tanja že omenila. Eden je spodbujanje evropske kulturne in jezikovne raznolikosti in kulturne dediščine in drugi cilj je krepiti konkurenčnost in gospodarski potencial kulturnih in ustvarjalnih sektorjev. Ponavadi je treba na razpisih se odločiti, kater cilj nagovarja naš projekt. In potem, če se spustimo na raven podprograma Kultura, Tanja omenila, da je osnovni dokument, ki omogoča izvedbo razpisov za sofinanciranje, tako imenovane letni delovni program Ustvarjalne Evrope, ki opredeljuje tudi specifične prednostne naloge podprograma Kultura za prihodnje leto. In sicer bo podprogram Kultura prispeval k odpornosti in okrevanju kulturnih in ustvarjalnih sektorjev, zato da bi ti postali bolj odporni na krize in da bi pomagal pri spopadanju s številnimi izzivi, s katerimi se sektor sooča. Kot je bilo že omenjeno v drugih dokumentih, bo podprogram Kultura podpiral ukrajinski kulturni in ustvarjalne sektorje, spodbujal bo bolj zelene in vključujoče pobude, zlasti na primer enakost spolov, krepil spretnosti za presojanje tveganj in recimo spodbujal sodelovanje državljanov na področju kulture.
Tako da že v tej točki je bilo očitno, da se različni strateški dokumenti, ki usmerjajo izvajanje shem za sofinanciranje projektov, nekako prekrivajo oziroma se dopolnjujejo. In zelo pomembno za celoten program Ustvarjalna Evropa, za vse 3 sklope in tudi se pravi za vse razpise podprograma Kultura, so tako imenovana medsektorska vprašanja, ki so razdeljena na 2 sklopa. Prvi je vključevanje, raznolikost in enakost spolov in integracija načela nediskriminacije. In letos v razpisu za projekte sodelovanja je novost ta, da se še zlasti izpostavlja pomen vloga kulture za zdravje in dobro počutje, še zlasti za duševno zdravje in duševno zdravje mladih. Drugi sklop medsektorskih vprašanj pa se zadeva zeleni prehod, se pravi bolj okolju prijazna ustvarjalna Evropa, tudi s pomočjo projektov, ki jih ta program sofinancira, se pravi, da tudi na ravni konkretnih projektnih aktivnosti sprejemamo bolj okoljsko trajnostne prakse. Na tej točki bi želela izpostaviti, da je Evropska komisija letos objavila študijo o tem, kako lahko program Ustvarjalna Evropa prispeva k zelenemu prehodu, in ta študija vključuje smernice tako za tiste, ki se boste šele prijavili, pa tudi za tiste organizacije, ki so že prejele podporo programa, in priporočila za na primer ocenjevanje zelenih vidikov projektnih predlogov. Študija ponuja tudi pregled dobrih praks, kako zmanjšati podnebne in okoljske vplive kulturnih organizacij in pa projektov in pa kako prispevati k okoljski in podnebni ozaveščenosti. In če boste pripravljali projekte, vam toplo svetujemo, da si ogledate študijo. Mogoče samo še en dodaten komentar v zvezi s prvim sklopom medsektorskih vprašanj, se pravi vključevanje in raznolikost. Kaj to konkretno pomeni? Pomeni, da zagotavljamo enakopraven dostop in udeležbo iz različnih geografskih in socialno-ekonomskih okolij, da se projekt izvaja z upoštevanjem načela enakosti spolov in nediskriminacije, in pa da se vključujejo umetniki invalidi v ustvarjalni proces oziroma se spodbuja njihovo aktivno sodelovanje. Poudarjam in bom še, da morajo prav vsi projekti, ne glede na to, katero prednostno nalogo izberejo v konkretnem razpisu, naslavljati ta horizontalna medsektorska vprašanja. Še več, upoštevati jih morajo tako pri zasnovi projekta, kot potem pri izvedbi konkretnih projektnih aktivnosti, pri delovanju organizacij oziroma organizacij, ki so vključene v konzorcij, in pa pri umetniškem vidiku projekta. In če se potopimo bolj konkretno v najbolj popularen, če tako rečem, oziroma dostopen raje razpis za evropske projekte sodelovanja z rokom, ki ni tako daleč, se pravi 23. januar prihodnje leto. Za tiste, ki vam do takrat ne bo uspelo dati prijav, informacija, da je ta razpis, ta shema objavljen vsako leto do konca izvajanja programa, se pravi, to je do leta 2027. Kaj je namen tega razpisa? Povezovanje organizacij z sedežem v različnih državah, upravičenih državah, da se izboljša dostop do evropske kulture in ustvarjalnih del in pa spodbuja inovacije in ustvarjalnost.
V vsakem primeru mora to biti nadnacionalni projekt in kot rečeno, razpis omogoča povezovanje kulturnih organizacij različnih velikosti, zato da mogoče skupaj zasnujejo koprodukcije, da eksperimentirajo, da preverjajo neke nove inovativne prakse, da spodbujajo mednarodno mobilnost, da se učijo drug od drugega. Tovrstni projekti lahko trajajo največ 48 mesecev, trajanje navzdol ni določeno, ga prijaviteljski konzorcij sam določi za projekt. Pomembna novost letošnjega razpisa je, da sta tokrat na voljo zgolj 2 kategoriji, se pravi letošnji razpis ne omogoča 3. kategorije podporo velikim projektom, kjer je bilo mogoče za projekt pridobiti podporo do 2 milijonov evrov. Se pravi, tokrat za leto 2024 se lahko prijavitelji odločajo med malimi projekti, ki vključujejo najmanj 3 partnerje iz 3 upravičenih držav, ki jih je Tanja prej naštela, in v tem primeru lahko za projekt pridobimo do 200 tisoč evrov, oziroma ta podpora Evropske unije lahko doseže do 80% vrednosti projekta. In druga kategorija so tako imenovani projekti srednjega obsega, kjer konzorcij vključuje najmanj 5 partnerjev iz 5 različnih upravičenih držav in tak projekt lahko pridobi podporo v višini do 1 milijona evrov, oziroma potem ta podpora lahko predstavlja največ 70% vrednosti projekta. Kaj pričakuje Evropska komisija od prijaviteljev? Se pravi, cilj razpisa je izboljšati dostop do evropske kulture in ustvarjalnih del in ter spodbujati inovacije in ustvarjalnost. Mogoče se nekaterim zdi, da ponavljam, ampak veliko dobrih prijav, ki žal niso izbrana za sofinanciranje, ima ta problem, da dejansko ne nagovorijo vseh teh vidikov, ki jih določa razpis. In recimo tudi inovativnost je pomemben vidik projekta, sploh v luči nenehnega večanja števila prijav na ta razpis. Pomembno je, da projekti lahko zajemajo enega ali pa več kulturnih in ustvarjalnih sektorjev, se pravi, v teh projektih ni nujno, da sodelujejo istovrstne organizacije, ki delujejo zgolj na enem kulturno-umetniškem področju oziroma ustvarjalnem sektorju, se pravi, da so projekti lahko tudi interdisciplinarni in se to morda celo spodbuja. Mogoče še ta razlika med malimi in velikimi projekti majhnega obsega so še posebej primerni za spodbujanje nekih sodelovanja manjših grassroots organizacij, pri vzpostavljanju novih partnerstev, razvoju novih dejavnosti, preverjanju nekih še ne preverjenih inovativnih idej in projekti srednjega obsega pa mogoče vseeno za že bolj vzpostavljene izkušene organizacije. Še en podatek, da boste imeli občutek, koliko organizacij se zanima za ta razpis na evropski ravni oziroma koliko tovrstnih projektov je podprtih. Rezultati razpisov za prvi 2 leti izvajanja programa, se pravi 2021-2022, kažejo, da je Ustvarjalna Evropa podprla več kot 1500 organizacij, ki sodelujejo v 291 projektih, se pravi, vsako leto je na razpisih podprtih približno 130-150 tovrstnih projektov sodelovanja. Prej na začetku sem že omenila, da ima program Ustvarjalna Evropa 2 cilja,
Dva cilja ima tudi razpis za projekte sodelovanja in vsak prijavitelj, vsak projekt se mora najprej na začetku odločiti, katerega od obeh ciljev bo naslavljal. Velikokrat se zgodi, da večina projektov v večji ali manjši meri naslavlja oba navedena cilja, ampak tudi v tem primeru se morajo prijavitelji odločiti, kater od obeh ciljev bo prioriteten za prijavo. Evalvatorji bodo tudi v luči izbranega cilja ocenjevali celotno prijavo. Se opravičujem, sem pozabila nadaljevati s predstavitvijo. Se pravi, prvi cilj je nadnacionalno ustvarjanje in kroženje. To je pomembno pri spodbujanju sodelovanja, predstavlja tudi omogoča večji doseg. V mnogih primerih je to nadnacionalno, mednarodno ustvarjanje pa kroženje nujno tudi za preživetje in za razvoj kulturnih organizacij in pa posameznikov, ki delajo v teh sektorjih. Koprodukcija je tudi mehanizem, da se spodbuja ustvarjalnost, da se delijo viri, ki so na voljo organizacijam, lažja je nadnacionalna distribucija vsebin in pa kroženje umetnikov. Projekti, ki izberejo ta cilj, morajo upoštevati tudi nove okoliščine, kot so na primer zdravstvena ali pa okoljska vprašanja in pa vključevati inovativne, digitalne načine produkcije in razširjanja vsebin. Drugi cilj razpisa za projekte sodelovanja so inovacije, inovacije v širšem smislu, ki so prav tako nujne za razvoj sektorja in pa njegove konkurenčnosti. In te inovacije so lahko tehnološke ali pa umetniške narave. Lahko vključujejo skupno ustvarjanje, proizvodnjo inovativnih evropskih del oziroma produkcijo tovrstnih del, njihovo razširjanje raznolikemu občinstvu. Inovacije vključujejo tudi razvoj in eksperimentiranje z novimi praksami ali modeli ter prenos in razširjanje inovativnih praks iz naprednejših mogoče regij ali pa sektorjev ali pa disciplin v druge evropske regije. Področja inovacij lahko vključujejo tudi socialno in družbeno razsežnost, na primer vključevanje oziroma razvoj občinstva, enakost spolov, vključevanje invalidov, pripadnikov manjšin in družbeno marginaliziranih skupin, boj proti podnebnim spremembam, digitalizacijo in tako naprej. Pa tudi pomembna novost, prispevek kulture k zdravju in dobremu počutju, zlasti duševnemu zdravju, kot smo že omenili, zlasti pri mladih. Če se spustimo še en nivo niže, pridemo do prednostnih nalog razpisa za projekte sodelovanja oziroma prioritet. Vsak projekt lahko izbere najmanj oziroma mora izbrati najmanj eno in ne več kot dve prednostni nalogi. Izbira dveh prednostnih nalog namesto ene ne pomeni, da bo vaša prijava bolje ocenjena. Mogoče prej, da boste morali še bolj pazljivo oblikovati oziroma utemeljiti projektno idejo in pri vseh vidikih naslavljati obe izbrani prednostni nalogi in ne zgolj ene. Prednostne naloge so občinstvo, kar pomeni, da želi vaš projekt povečati dostop do kulture in zlasti do vsebin iz drugih držav in da si prizadevati za vključevanje različnih vrst občinstev. Druga prednostna naloga je socialna vključenost. To pomeni, da boste spodbujali družbeno odpornost, tudi na primer v zvezi s pomembno vlogo kulture za zdravje in dobro počutje, ter krepili socialno vključenost
prek oziroma s pomočjo kulture zlasti invalidov, pripadnikov manjšin, družbeno marginaliziranih skupin in da boste promovirali medkulturni dialog. Če je morda ključna prednostna naloga vašega projekta trajnost, to pomeni, da želite sooblikovati, uvajati, razširjati okolju prijazne prakse in ozaveščati o trajnostnem razvoju prek kulturnih dejavnosti, skladno z Evropskim zelenim dogovorom in tudi pobudo Novi Evropski Bauhaus. V primeru, da se odločite, da bo v vašem primeru ključna prioriteta digitalizacija, to pomeni, da želite s svojim projektom pomagati evropskim kulturnim in ustvarjalnim sektorjem, da pospešijo svoj digitalni prehod, da sprejmejo vse priložnosti, ki so na voljo na tem področju, da se spopadajo z izzivi, ki jih prinašajo, na primer umetna inteligenca in druge tehnologije, ki se razvijajo, na primer umetna inteligenca, veliki podatki, virtualni svetovi, tehnologija blockchain in tako naprej. Če se odločite za prioriteto mednarodna razsežnost, to pomeni, da boste krepili zmogljivost evropskih kulturnih in ustvarjalnih sektorjev, tudi recimo organizacij na lokalni ravni ali pa majhnih organizacij, zato da bodo sposobne čezmejno delovati, kar pomeni v in izven Evrope, in da boste na ta način s projektom, s projektnimi aktivnostmi prispevali k razvoju mednarodnih kulturnih odnosov in globalne strategije Evropske unije za mednarodne odnose v kulturi. In še zadnja, letna prednostna naloga, ta se spreminja, opozarjam vsako leto, posebej opozarjam tiste, ki ste se prijavljali že na lanski razpis in se želite z izboljšano prijavo ponovno prijaviti. Za razpis 24 je letna prioriteta podpora ukrajinskim kulturnemu in ustvarjalnim sektorjem. S to prioriteto se želi recimo projekt oziroma projektne aktivnosti odzvati na posledice vojne v Ukrajini, se pravi, da se boste ukvarjali z uničujočimi posledicami, ki jih ima ta vojna za ukrajinsko kulturno dediščino, na primer, ali pa za druge kulturne organizacije in umetnike, ki ne morejo recimo delovati oziroma nagovarjati svojega občinstva, tako doma kot na mednarodni ravni. Projekti, ki bodo obravnavali to prednostno nalogo, bi morali svoja prizadevanja usmeriti res v podporo ukrajinskim kulturnim organizacijam oziroma strokovnjakom in ustvarjalcem, zato da se jim omogoči nadaljno ustvarjanje kljub krizi, oziroma da se mogoče pripravi načrt neke povojne obnove, da se omogoči ukrajinski kulturi in ustvarjalcem, da se predstavljajo v tujini. Če zdaj na kratko še ponovimo, za tiste, ki se prvič soočate z programom oziroma konkretno s tem razpisom, se pravi pri projektih sodelovanja, moramo najprej, potem ko upoštevamo celoten tudi političen kontekst, upoštevati dva cilja razpisa in izberemo enega in potem izmed 6 prednostnih nalog, ki so na voljo, izbrati najmanj eno in največ 2. In ponovno poudarjam, ne glede na to, kaj smo izbrali v prejšnjih 2 korakih, s projektnimi aktivnostmi zelo konkretno naslavljati oba sklopa medsektorskih vprašanj, tako vključevanje in enakost spolov kot zeleni prehod oziroma ozelenitev programa Ustvarjalna Evropa.
Potem, ko boste oddali prijavo, bo le-ta ocenjevana oziroma preverjena na različnih nivojih. Upoštevati boste morali formalne in vsebinske kriterije, recimo od tega, kdo je pravna oseba, ki je v vlogi vodje projekta, kdo je pravna oseba partnerjev, ali imate dovoljšno število partnerjev, ki prihajajo iz upravičenih držav, glede na shemo, ki ste jo izbrali, ali imate ustrezne reference, ali z projektno idejo naslavljate izbran cilj in izbrano prioriteto oziroma prioriteti razpisa in tako naprej. Merila za ocenjevanje oziroma točkovanje najdete seveda v razpisni dokumentaciji. Naj opozorim, kot sem že omenila, ta razpis je res zelo popularen oziroma vsako leto število prispelih prijav narašča. Tako da recimo na prejšnjem razpisu za leto 2023 je prispelo 831 prijav, kar je predstavljalo 20% povečanje v primerjavi z predhodnim razpisom za leto 2022. Posledično, ker je denarja bilo približno isto na voljo, je bila nižja stopnja uspešnosti. Če je ta bila na razpisu za leto, se opravičujem, tukaj je napaka 22-26%, je bila na razpisu za leto 23 17%. V tej točki, ker vem, da je med vami tudi nekaj organizacij, ki boste izpopolnili prijavo, ki ste jo dali na razpis za leto 2023 in se ponovno prijavili. Mogoče je za vas zanimiv podatek, da je bilo na razpisu za leto 2023 212 ponovnih vlog, kar je predstavljalo približno četrtino vseh prispelih vlog na razpis. Se pravi, 1/4 vseh prispelih vlog predstavlja ponovno prijavljanje projektov, ki so že sodelovali na predhodnem razpisu. In od teh ponovno prispelih vlog jih je bilo 67% takih, ki so na koncu ocenjevanja pridobile višje število točk kot pri prvem poskusu, ampak vseeno 33% teh ponovno prispelih vlog je pa pridobilo celo manj točk kot v prvem poskusu. Še malo bolj grafično prikazano, kako potekajo različne faze ocenjevanja vaše prijave, se pravi najprej ta osnovni pogoji, ali je se pravi bila vloga oddana do razpisnega roka, da ste jo oddali elektronsko prek portala, da je bila dokumentacija popolna in potem se preverja, kot sem že omenila, upravičenost, nato v naslednji fazi, ali ima konzorcij oziroma prijavitelj stabilna in zadostna finančna sredstva, ustrezno strokovno znanje in kvalifikacije, in potem šele pridemo na vsebinsko ocenjevanje prijave, ko se preverjajo 4 merila za dodelitev podpore, in sicer ustreznost vaše prijave, se pravi, ali naslavljate cilj, prioritete razpisa, kot ste sami določili, ali ste pripravili ustrezno analizo obstoječega stanja in potreb, ali ima vaš projekt evropsko razsežnost, vključuje ustrezne strategije, s katerimi naslavljate vsa medsektorska vprašanja, tudi konkretno na ravni aktivnosti. Potem pri drugem merilu se bo preverjala kakovost vsebine in pa konkretnih projektnih aktivnosti v smislu metodologije, ki ste jo določili za vaš projekt,
cilje projekta, vlogo, konkretno vlogo vseh sodelujočih partnerjev in občinstev, ki ste jih določili. Pri četrtemu merilu, projektnemu vodenju, se bo preverjalo, kako partnerji sodelujejo, ali imajo na voljo dovolj virov in znanj, kompetenc za izvedbo projekta. Preverjalo se bo tudi smiselnost proračuna za predlagane aktivnosti. In v četrtem merilu se preverja komuniciranje in razširjanje. V tem primeru bodo evalvatorji pozorni na, kako ste določili učinke projekta, strategijo za komuniciranje in razširjanje in vidnost programa Ustvarjalna Evropa in potencial za trajnost vašega projekta. Mogoče komentar, da neka povratna informacija strokovnjakov z preteklega razpisa. Evalvatorji opažajo, da je na razpis recimo za leto 2023 vseeno prispelo več prijav z zelo dobro idejo, ampak še vedno tehnično ne dovolj dobro razvitih, da prijavitelji pogosto mešajo učinek, tako imenovani impact projekta, in pa koristi za ciljne skupine, oziroma da je to dvoje, da sta ta dva vidika slabo oziroma ne dovolj jasno opisana, utemeljena, in da prijaviteljem ni jasna razlika med komuniciranjem na ravni projekta in pa razširjanjem projektnih rezultatov. In mogoče še to, da smo kot Center Ustvarjalna Evropa opazili, da na preteklem razpisu da je veliko slovenskih prijaviteljev izgubilo kar nekaj točk pri kriteriju 3 oziroma merilu 3, projektno vodenje. Še izpis števila točk, kjer želim poudariti, ker prihaja pogosto do nerazumevanja. Se pravi, na razpisu imamo minimalni prag, ki ga mora prijava doseči, to je 70 točk. Ta minimalni prag obstaja tudi na ravni posameznega od 4 meril ocenjevanja in šele projekti, ki dosežejo več od 70 točk, imajo možnost, da so predlagani v sofinanciranje, ampak kot rečeno, zaradi velikega števila dobrih prijav se ta prag, ko je financiranje omogočeno, viša navadno na 80 in več točk. Še kratka časovnica. Izpostavljen mogoče ta rok, 23. januar je rok in to točno ob 17:00 po srednjeevropskem času. Mi prijaviteljem svetujemo, da prijavo dajo vsaj dan ali dva pred tem rokom in načeloma potem poteka evalvacija, preverjanje prijav do junija. Julija pa že obveščanje prijaviteljev in potem nekje oktobra se začne postopek sklepanja pogodb. Zato vam morda svetujemo, če je mogoče, da projekta ne začnete pred koncem leta 2024. Obvezno branje, mislim, da je vsem jasno, da je treba, če je konkurenca tako huda, natančno prebrati razpisno besedilo, spletni priročnik za tiste, ki se prvič srečujete z spletnim portalom, kjer se opravi celoten postopek prijave in potem tudi zelo pomemben dokument, Annotated Grant Agreement oziroma AGA, ki obrazloži vse vidike sporazuma, ki ga potem podpišete z izvajalsko agencijo, ampak določa pa tudi na primer upravičenost stroškov in daje točna navodila, kako pripravimo proračun projekta, določa časovnico izplačil in vse druge vidike.
Slovenija je zelo uspešna, ne samo na tem razpisu, zato ker malo zamujam, ker sem malo predolga, samo na hitro. Podčrtane organizacije so tiste, ki so uspešne celo na več razpisih, recimo založba Goga, kulturno in umetniško ustvarjalno društvo Sodobnost International, potem Zavod Kersnikova, uspešni so tudi Zavod Aksioma, Mota in tako naprej. In potem še na večjih sklopih 2 in 3, recimo Združenje zgodovinskih mest Slovenije, zelo uspešna organizacija, Zavod Bunker, Beletrina, zelo uspešna na različnih shemah, in nekatere že omenjene druge organizacije. Na kratko še o drugih razpisih, recimo evropske platforme, ki so še nekoliko večji konzorciji kot največji projekti sodelovanja, ampak v tem primeru obstaja tudi neka druga specifika, gre za tako imenovane showcase platforme, ki jih sestavlja vodja in najmanj 11 članskih organizacij z najmanj 12 različnih držav ustvarjalne Evrope. Rok za ta razpis bo predvidoma v februarju in ta razpis bo tudi zadnjič, se pravi, to je zadnja priložnost za tiste, ki razmišljajo o sodelovanju na tem razpisu do izteka programa leta 2027. Cilj te sheme je podpora evropskim kulturnim organizacijam, da povečajo prepoznavnost in mobilnost evropskih umetnikov, ki se šele uveljavljajo, in pa kroženje njihovih del v mednarodnem prostoru. Denar je na voljo za približno 15 platform, ki pokrivajo različne kulturne in ustvarjalne sektorje. Podpora bo tokrat za 4 leta delovanja platform in vsako leto posamezni platformi pripada približno oziroma največ 700.000 evrov, kar predstavlja največ 80% vrednosti proračuna platforme. Trenutno je podprtih 16 evropskih platform, ki vključuje skoraj 300 članov, ki prihajajo iz 36 različnih držav. Ponosni smo, da kar 2 izmed 16 podprtih platform vodita slovenski organizaciji, in sicer sta to Univerza za arhitekturo v Ljubljani in pa Beletrina. Pri vsaki platformi imate izpisane tudi organizacije, v tem primeru gre za slovenske člane, ki sodelujejo v podprtih platformah. Mogoče še to, da recimo teh trenutno podprte platforme, teh 16 platform, pokrivajo recimo področje sodobnega plesa, aerowaves, cirkusa, gledališča, opera in balet, oblikovanje, arhitektura, fotografijo, digitalno in intermedijsko umetnost, kar nekaj jih je z področja glasbe, ampak imajo različen cilj oziroma namen. Ena se recimo ukvarja z izvozom popularne glasbe, ena z glasbenimi prizorišči oziroma showcase festivali. Verzopolis zastopa tudi področje knjige oziroma povezuje literarne oziroma pesniške festivale in imamo tudi horizontalno platformo, ki povezuje različne kulturno-umetniške festivale v Evropi. In potem na kratko naj omenim še razpis za evropske mreže, ne toliko v smislu, da bi se kdo od danes prisotnih udeležencev prijavil, zato ker v tem primeru se na razpis lahko prijavijo samo
organizacije, ki so ustanovljene kot mednarodna združenja, ampak zato, ker je za posamezne organizacije zelo koristno, da sodelujejo v različnih evropskih mrežah, zato ker jim to omogoča dostop do partnerjev, do različnih priložnosti, ne samo finančnih, in zato, da se vzpostavijo na mednarodnem prizorišču. Ta razpis, kot je izpisano, podpira dejavnosti, ki jih izvajajo te res zelo reprezentativne mednarodne mreže oziroma združenja in imajo člane, ki prihajajo iz velikega števila sodelujočih držav. Cilj teh mrež oziroma podpore zanje je, da okrepijo zmogljivost evropskih sektorjev, zato da se lahko soočajo s skupnimi izzivi, da recimo razvijajo talente, spodbujajo inovacije, prispevajo k ustvarjanju delovnih mest in rasti. Na voljo so sredstva za približno 30 tovrstnih evropskih mrež iz različnih področij. Tudi v tem primeru gre za podporo za 4-letno obdobje in sicer in enako tudi v tem primeru gre za zadnji razpis do konca trajanja programa. Rok za ta razpis bo predvidoma marca prihodnje leto. Vsaka mreža pa pridobi največ 300.000 evrov na letni ravni, kar predstavlja tudi v tem primeru največ 80% proračuna oziroma celotne vrednosti. V tem trenutku je podprtih približno 37 tovrstnih mrež. Te mreže so nekatere medsektorske, kot recimo Culture Action Europe ali pa On the Move, in nekatere so pa sektorske, morda najbolj znana in največja IETM, mednarodna mreža za sodobne uprizoritvene umetnosti, in potem še recimo European Dance Development Network za sodobni ples, Cirkostrada za sodobni cirkus, potem Evropsko združenje mreža za jazz, potem recimo muzejske institucije so članice mreže evropskih muzejskih organizacij in tako naprej. In še zadnja shema, ki jo bom predstavila, je razpis za tako imenovan razpis za panevropske kulturne organizacije. V tem primeru se iz horizontalnega, se pravi iz razpisov, ki so dostopni za vse sektore, spuščamo na sektor glasbe. V tem primeru je podpora namenjena orkestrom, ki omogoča usposabljanje, profesionalizacijo in priložnosti za nastopanje mladim nadarjenim umetnikom, ki so državljani oziroma prebivajo v vsaj 20 različnih državah ustvarjalne Evrope. In te izbrane organizacije morajo mladim umetnikom, glasbenikom ponuditi čim več priložnosti za nastopanje in pa doseganje zlasti mladega občinstva. Recimo najbolj znana organizacija oziroma orkester s to podporo je Mladinski orkester Evropske unije. Se pravi, tudi v tem primeru podobno kot za platforme in mreže, gre za zadnji razpis v tej generaciji programa Ustvarjalna Evropa. In kot je izpisano, v tem primeru pripada največ 600.000 evrov na letni ravni, ampak v tem primeru je delež sofinanciranja veliko nižji, zgolj 40%. In predajam besedo Tanji, da predstavi še en sektorski razpis. Hvala, Mateja. Tale razpis za kroženje evropskih literarnih del je še en razpis, ki je precej dostopen našemu sektorju, podobno kot evropski projekti sodelovanja.
Za razliko od prejšnjega, ki ga je Mateja predstavila, bo ta objavljen do leta 2027 še vsako leto. Trenutno še ni objavljen, bo šele januarja, ampak je razpis, ki je v bistvu namenjen krepitvi nadnacionalnega kroženja in raznolikosti evropskih literarnih del, namenjen je spodbujanju prevajanja in promocije leposlovnih del, napisanih v manj uporabljenih jezikih, s ciljem doseganja novih občinstev in pa tudi krepitve konkurenčnosti knjižnega sektorja, spodbujanjem sodelovanja v celotni knjižni vrednostni verigi, se pravi od založnikov, distributerjev, knjižnic in tako naprej. Vključno, se pravi, pobuda, ta ukrep je namenjen tudi povečevanju prepoznavnosti prevajalcev in pa spoštovanju načela poštenega plačila. Sredstva v okviru tega razpisa so namenjena za prevajanje, objavo, promocijo in pa distribucijo leposlovnih del iz upravičenih jezikov. Se pravi, ti izhodiščni oziroma ciljni jeziki so uradno priznani jeziki držav upravičenk. Upravičeni so tudi prevodi iz stare grščine in latinščine. In pa seveda mora se v bistvu prevesti tista dela, ki še niso bila prevedena v ciljni jezik in zato seveda obstaja tudi potreba, oziroma če obstaja potreba po novem prevodu, je potem tudi to upravičeno. Prevodi pa morajo v bistvu imeti čezmejno razsežnost. Se pravi, upravičena še enkrat so leposlovna dela, ki so že objavljena, lahko so v tiskani ali pa digitalni obliki, upravičena je tudi zvočna knjiga, in sicer v obliki romana, kratke zgodbe, gledališke oziroma radijske igre, lahko se prevaja poezijo, strip in pa tudi mladinsko književnost. Zdaj, avtorji, se pravi, ta literarna dela, ki jih predlagate v prevod, morajo biti od avtorjev oziroma avtoric, ki so državljani oziroma državljanke iz upravičene države oziroma tam prebivajo ali pa so priznani kot del literarne dediščine upravičene države. Projektni predlog mora vključevati vsaj 5 upravičenih leposlovnih del. Zdaj odvisno, upamo, da ne bo kakšnih sprememb z novim razpisom, bomo še počakali, ampak načeloma se lahko ti paketi knjig predložijo v 3 različnih kategorijah, mali, srednji in pa veliki projekti, ki se med seboj razlikujejo od števila predloženih leposlovnih del za prevajanje in pa potem temu primerne višine podpore Evropske unije. Zdaj, kdo lahko sploh sodeluje? Kdo lahko sodeluje, se pravi, javne ali pa zasebne organizacije, ki delujejo v založniškem oziroma knjižnem sektorju in prihajajo iz upravičenih držav. Podobno tudi, kot je Mateja že prej omenila pri evropskih projektih sodelovanja, tudi tukaj mora biti vodja pravna oseba, ki obstaja vsaj 2 leti. Lahko se pa na te prijave prijavljate samostojno oziroma v konzorciju, se pravi, da k sodelovanju povabite še partnerje. Pomembno je, da ima vaš projektni predlog res premišljeno uredniško in promocijsko strategijo. Še enkrat, tak paket mora vključevati vsaj 5 leposlovnih del. Cilj pa je tudi takega projekta, da spodbujate prodajo prevodnih pravic v oziroma izven Evrope. In še enkrat, tale razpis pričakujemo objavo januarja, rok pa za oddajo vlog bo pa predvidoma aprila prihodnje leto. Zdaj, čakaj, malo heca, se opravičujem.
Komu je uspelo, še čisto na kratko, se pravi, KUD Sodobnost, Beletrina in Beletrina sta uspeli kot vodji projekta in pa potem kot partnerja ponovno spet KUD Sodobnost in pa tudi Društvo slovenskih književnih prevajalcev. Če malo to v kontekst postavim, se pravi, to so rezultati za leto 2023. Na lanski razpis, tako nam je sporočila Evropska komisija, je prispelo približno 131 prijav, komisija na to izbrala 41 projektov. Največ odobrenih projektov je šlo v Srbijo in Ukrajino po 4, Slovenija 2, kot rečeno KUD Sodobnost in Beletrina. Zanimivo, da v bistvu se prevaja več avtoric in pa tudi več prevajalk prevaja predložena leposlovna dela. Med literarnimi žanri prevladuje roman, potem pa otroška in mladinska literatura. Največ prevodov je iz nemščine, lani tudi ukrajinščine, to je botrovalo temu tudi, ker je bil poseben poudarek temu, potem pa tudi nizozemščine, slovenščina pa za primerjavo recimo je bilo prevodov približno 27 leposlovnih del se je prevajalo iz slovenščine, iz nemščine, ki je bilo največ pa 60 za primerjavo. Potem pa največ prevodov, kar se tiče ciljnega jezika, je bilo lani v ukrajinščino 86, potem italijanščino 48, makedonščina 40, hrvaščina 39, v slovenščino recimo 31 leposlovnih del. O tem razpisu bomo še govorili v začetku prihodnjega leta. Zdaj pa mogoče, kje najdete sploh te razpise, o katerih sva zdaj z Matejo govorili, se pravi Funding and Tender Opportunity Portal oziroma FTOP na kratko, je v bistvu enotna vstopna točka za prijavitelje na razpise Evropske unije, se pravi vse programe EU in pa tudi vstopna točka je v bistvu za izvajalce podprtih projektov, tudi za evalvatorje in pa se pravi tudi za Evropsko komisijo, izvajalsko agencijo in druge organe EU. Omogoča, se pravi, portal FTOP omogoča elektronsko upravljanje programov in izvajanje razpisov ter tudi interakcijo z institucijami EU. Se pravi, da če potem je vaš projekt odobren, ves postopek poteka na tem portalu in vsa interakcija v bistvu z izvajalsko agencijo poteka preko tega portala. Na tem portalu lahko poiščete torej ustrezen razpis iz programa, ki vas zanima, lahko poiščete tudi projektne partnerje, ampak za sodelovanje na razpisih morate ustvariti račun EU login in se registrirati. Se pravi, opraviti morate 2 vrsti registracije, najprej kot fizična oseba, zato da pridobite uporabniški račun EU login, in na to morate registrirati še organizacijo, da pridobite tako imenovano kodo PIC. Zdaj za registracijo na portalu FTOP mora najprej vsak uporabnik, se pravi fizična oseba, najprej pridobiti ta uporabniški račun EU login. Račun ustvarite tako, da s klikom kliknete gumb Register in za registracijo potrebujete le ime in priimek ter e-naslov. Nato pa lahko s tem računom EU login kot fizična oseba na portalu FTOP registrirate tudi vašo organizacijo. In potem boste vaši organizaciji omogočili dostop do postopkov za elektronsko prijavo na razpise, za poročanje o izvajanju projektov, če boste seveda uspešni s prijavo, in pa z registracijo vaše organizacije na FTOP lahko objavljate tudi partnerske ponudbe. Se pravi, če boste iskali partnerje in boste želeli predložiti vašo partnersko ponudbo, morate biti registrirani na ta portal.
Brez tega računa EU-login boste imeli dostop le do javnih storitev portala, naprimer za iskanje informacij o razpisih ali pa zadevne dokumentacije v zvezi z razpisi oziroma že objavljene partnerske ponudbe na portalu lahko spremljate, lahko jih preberete, dostopate do njih, brez da ste registrirani. Skratka, za sodelovanje na razpisih vseh programov EU, se pravi Ustvarjalne Evrope in tudi drugih EU programov, se mora pač vsaka organizacija najprej registrirati na portalu Funding and Tender Opportunities in pridobiti to identifikacijsko kodo PIK. Preden pa začnete s tem postopkom registracije organizacije, pa še enkrat morate imeti svoj uporabniški račun EU-login, se pravi, gre za račun pooblaščenega uporabnika. Pozor, to kodo PIK vsaka organizacija pridobi samo enkrat in jo uporablja za sodelovanje na različnih razpisih programov EU in za izvajanje drugih postopkov. Na portalu, se pravi, najprej sploh preverite, še posebej tisti, ki se prvič soočate z razpisi EU, preverite, ali je sploh vaša organizacija že registrirana in imate to kodo PIK. Kot sem povedala, vsaka organizacija jo dobi samo enkrat. Mogoče še na kratko, kako do partnerjev. Zdaj, več načinov obstaja, pomoč vam je lahko spletni portal Funding and Tender Opportunities portal. Kot sem že povedala prej, lahko brez registracije na tem portalu s pomočjo filtrov poiščete partnerske organizacije, s katerimi bi želeli vzpostaviti stik in sodelovanje. Partnerske ponudbe so tudi izpisane pri vsakem posameznem aktualnem razpisu. Če pa želite vi objaviti, vaša organizacija objaviti vašo partnersko ponudbo, se pa morate registrirati, si pa lahko pomagati, kako to storiti, si pa lahko pomagate tudi z navodili, ki so dostopni na tem portalu. Pomagamo vam lahko tudi mi, se pravi Motovila, in to tako, da recimo vašo partnersko ponudbo pripravite na obrazcu, ki je dostopen na spletni strani CED Slovenija, izpolnite podatke v angleškem jeziku in potem nam pošljete, mi bomo to vašo partnersko ponudbo posredovali naprej mreži kolegov iz centrov CED po Evropi in vam na ta način poskušali pomagati do partnerjev. Pomagati si lahko tudi z drugimi raznimi spletnimi bazami, bodisi drugih centrov CED, ne vem, Luksemburga, Poljske, Srbije, lahko pa tudi poiščete na kakšnih drugih portalih evropskih mrež ali pa platform. Na splošno vas seveda spodbujamo k mreženju na različnih mednarodnih dogodkih, nekateri ste morda člani različnih mednarodnih združenj, platform, mrež. Poglejte okrog sebe, kdo so že vaši partnerji, najprej se povežite s tistimi, saj je res pomembno, da poznate partnerje, da jim zaupate, da res veste, v kaj se spuščate. Sicer pa pač vas vabimo, da berete tudi naše e-novice in spremljate objave na naši spletni strani oziroma družbenih omrežjih, zato ker vas tudi tam obveščamo o številnih priložnostih, tudi kar se tiče partnerskih ponudb. Se opravičujem, nekaj me heca. Zdaj, Kultura premika Evropo je pa tisti aktualni razpis, 2 razpisa, ki pa ne zahtevata vaše registracije na portalu FTOP. Zakaj? Zaradi tega, ker to je ukrep, ki ga izvaja Goethe-inštitut v Bruslju za Evropsko komisijo in je namenjen podpori mednarodne mobilnosti v kulturi, in sicer v okviru 2 razpisnih shem.
Eno je individualna mobilnost, ki je namenjena umetnikom in kulturnim delavcem, ki potujejo, bodi si od 7 do 60 dni, ali pa skupina posameznikov, se pravi, gre za skupino od 2 do 5 oseb, ki potujejo med 7 in 21 dni. Ta podpora pa je namenjena predvsem strokovnemu izpopolnjevanju v tujini, mednarodnemu sodelovanju, koprodukcijam, soustvarjanju ali pa predstavitvi del novemu občinstvu. Ta razpis je objavljen in bo aktualen vse do 31. maja prihodnje leto, ima pa vmesne mesečne roke, se pravi, lahko se prijavite vsak na mesečni ravni do 31. maja. In kot rečeno, za prijavo na ta razpis se lahko prijavite kot posamezniki, kot fizične osebe. Medtem ko pa drugi razpis za gostitelje rezidenčnih programov zahteva prijavo pravne osebe. Gre torej za ukrep, na katerega se prijavijo pravne osebe s predlogom rezidenčnega projekta, v okviru katerega bodo gostile od 1 do 5 umetnikov na rezidenčnem bivanju v času trajanja od 22 dni do največ 300 dni. To je potem razdeljeno, se pravi, gre za, prijavite lahko kratkoročne, srednjeročne ali pa dolgotrajne rezidenčne projekte, vendar pač v tej dolžini trajanja. Tudi ta razpis je odprt, rok za prijave je pa do 16. januarja prihodnje leto. Zdaj, kar se tiče upravičenosti področja, se pravi, na oba razpisa se lahko v bistvu prijavijo organizacije oziroma posamezniki, ustvarjalci in kulturni delavci s področji glasbe, arhitekture, kulturne dediščine, oblikovanja, modnega oblikovanja oziroma vizualnih in uprizoritvenih umetnosti. Novost tega cikla drugega kroga razpisov pa je, da je zdaj področje literature razširjeno, se pravi, da se ta sektor razširil in se upoštevajo podsektorji, kot so literarno ustvarjanje, literarni prevodi in pa tudi izdajanje in promocija literarnih del iz držav ustvarjalne Evrope. Zdaj, cilji ukrepa Kultura premika Evropo, teh ciljev je več, bodisi ali se prijavljate na individualno mobilnost ali pa rezidence, je treba izbrati 2 cilja, ali gre za raziskovanje, se pravi proučevanje in delovanje na določeni temi ali pa novem konceptu, bodisi naslavljate ustvarjanje, se pravi, da se vključujete v nek skupinski ustvarjalni proces z namenom ustvarjanja novega umetniškega oziroma kulturnega dela. Potem lahko naslavljate tudi učenje z namenom izboljšanja kompetenc in spretnosti udeležencev z neformalnim učenjem ali pa sodelovanjem s strokovnjaki. Lahko pa naslavljate tudi povezovanje s ciljem, da razvijete strokovno mrežo, da okrepite poklicne kompetence udeležencev ali pa da navežete tudi stike z novim občinstvom. Za gostitelje rezidenčnih programov je potem še cilj preoblikovanje, se pravi z namenom, da prispevate k družbenim spremembam v skladu z vrednotami in načeli novega evropskega Bauhausa. Zdaj, kot sem prej omenila, ta ukrep izvaja Goethe inštitut v Bruslju. Mi vam res zelo priporočamo, da se udeležite kakšnega njihovega spletnega srečanja, izmenično za en in drugi ukrep. Goethe inštitut vsak petek ob 11. organizira spletna srečanja v angleščini, kjer lahko prejmete vse podrobnejše informacije in tudi zastavite vprašanja. Za gostitelje rezidenčnih programov bo spletno srečanje predvidoma 27.
20. oktobra, se pravi jutri ob 11. uri. Za vse podrobnejše informacije pa lahko tudi spremljate spletno mesto oziroma družbeno omrežja Culture Moves Europe. Komu je uspelo? Veseli smo, da je na podporo za individualno mobilnost prejelo 30 slovenskih umetnikov in kulturnih delavcev. Mi podrobnega seznama, kdo to je, še nimamo, vemo pa za nekatere, ki so se nam oglasili. Tako da, če ste med njimi, bomo veseli, če nam to sporočite. Drugače pa je tudi na razpisu za gostiteljske organizacije rezidenc bilo uspešnih nekaj prijav iz Slovenije, in sicer so uspeli z rezidenčnimi projekti Muzej za arhitekturo in oblikovanje, Društvo Pina, Pekarna Magdalenske mreže in pa tudi Zavod Sarnica. Tako da sem prepričana, če se obrnete tudi na te organizacije, vam bodo z veseljem delile svoje izkušnje prijave. Se pa na razpise Kultura premika Evropo prijavljate v spletni sistem Goethe inštituta. No, to pa je še ena priložnost za uprizoritvene umetnosti, tudi za področje mobilnosti, Perform Europe. Še en razpis, na katerega se ne boste prijavljali preko portala FTOP. Gre za novi program za bolj vključujoča in okoljsko trajnostna mednarodna gostovanja v sektorju uprizoritvenih umetnosti. Podpora bo namenjena za projekte sodelovanja iz partnerjev iz 40 držav ustvarjalne Evrope. Mislim, da bo potrebnih da bodo morale pri takem projektu sodelovati vsaj 3 partnerske organizacije iz 3 različnih držav ustvarjalne Evrope, ki bodo morale skupaj predstaviti vsaj eno umetniško delo. Posebna pozornost bo namenjena tudi sodelovanju oziroma vključevanju premalo zastopanih območij oziroma skupin iz teh območij. Razpis Perform Europe pa se pričakuje, se pravi objavo tega razpisa se pa pričakuje konec tega leta. Bomo pa o tem več kmalu izvedeli na dogodku Mobilnost in medkulturno sodelovanje, priložnosti ustvarjalne Evrope, ki ga v bistvu soorganiziramo skupaj z mrežo Pearl, ki bo v Ljubljani 16. in 17. novembra gostila svojo letno konferenco. Motovila bo tam sodelovala s predstavitvijo ustvarjalne Evrope in priložnosti za uprizoritvene umetnosti. Bodo pa tam prvič predstavili ukrep Perform Europe in aktualni razpis, tudi merila upravičenosti, postopek prijave in pa bodo delili tudi napotke za iskanje partnerjev, tako da vse zainteresirane s področja uprizoritvenih umetnosti vabimo, da se nam 16. novembra pridružite v Ljubljani na tem dogodku. Mogoče samo še na kratko, da poleg Pearl konzorcij Perform Europe sestavljajo še ITM, EFA, Cirkostrada, potem Evropska mreža plesnih hiš EDM in pa Ideja Consult, ki bodo v letih od 2023 do 2026 za Evropsko komisijo izvajali ta ukrep. Zdaj, na splošno, komu je uspelo, Mateja je že prej predstavila nekaj organizacij, ki jim je uspelo na razpisih tudi evropskih projektov sodelovanja. Skratka, mi, CED Slovenija, popisujemo projekte s podporo ustvarjalne Evrope, slovensko udeležbo. Te projekte, predstavitve najdete na spletni strani CED Slovenija. Lahko pa obiščete tudi Evropsko platformo projektov s podporo ustvarjalne Evrope,
in tam boste v bistvu našli še širši nabor vseh projektov, ki jih je v bistvu komisija podprla, ne samo v preteklih 2-3 letih, ampak tudi še v okviru prejšnjih programov. Obiščete lahko tudi našo spletno stran oziroma kanal YouTube in si ogledate zgodbe ustvarjalne Evrope, to so te Creative Europe Stories, kjer slovenski producenti predstavljajo svoje izkušnje sodelovanja, in pa tudi lahko prelistate tole publikacijo Ustvarjalna Evropa, na kratko ABC, kaj ta program je, komu je namenjen, predstavljene so razpisne sheme, na kratko. Ta publikacija je dostopna na naši spletni strani, oziroma če jo želite v tiskani obliki, nam sporočite. In potem še mogoče čisto na kratko dodatne priložnosti. Tukaj vas spodbujamo, da prelistate interaktivni vodnik Culture EU, vključuje predstavitev različnih EU programov, ki so dostopni tudi kulturnemu in ustvarjalnim sektorjem, se pravi, poleg Ustvarjalne Evrope tudi Erasmus+, Obzorje Evropa in tako naprej. Seveda pa obstajajo tudi drugi viri, ki so dostopni slovenskim kulturnim organizacijam, da črpate sredstva za svoje kulturne projekte. Kar se tiče mobilnosti, kot že rečeno, kultura premika Evropo, preverite tudi Erasmus+, program, ki omogoča podporo projektom mobilnosti. Vabimo vas pa tudi, da prelistate vodnik On the Move, ki je namenjen financiranju mobilnosti in pri katerem je sodelovala pri nastajanju, pomagala tudi Motovila, in to v sklopu dejavnosti informacijske točke za mobilnost MIP. Z MIP-om tudi Motovila sodeluje v tej delovni skupini mreže On the Move in sodelujemo pri izmenjavi virov v evropskem in mednarodnem kontekstu o različnih vprašanjih, administrativnih vprašanjih, kot so vizumi, socialna varnost, davki, carinska pravila in drugo. Današnji dan je res bil, današnji dogodek je bil informativne narave. Sledili bosta 2 delavnici za pridobitelje novembra in decembra. O vseh podrobnostih vas bomo kmalu obvestili. Bi vas pa še opozorila, poleg dogodka Spurl, še na ustvarjalna obzorja, ki bodo 9. novembra v Ljubljani. Dogodek pripravljamo s točko Obzorje Evropa, se pravi, poleg Ustvarjalne Evrope se bomo posvetili tudi programu Obzorje Evropa, saj je zdaj trenutno odprtih kar nekaj razpisov Obzorje Evropa, ki so namenjeni tudi kulturnim in ustvarjalnim sektorjem. In še na kratko, kako vam lahko pomagamo, se pravi, ali obiščete katerega od naših dogodkov, če vas zanima ukrep Kultura premika Evropo, toplo vabljeni, da se udeležite spletnih srečanj Goethe inštituta, eno bo že jutri. Mi pa smo tukaj tudi zato, da vam pomagamo oceniti vašo projektno idejo, da vam pomagamo poiskati partnerje, vire financiranja in da odgovorimo tudi na vaša vprašanja pri postopku prijave na razpise Ustvarjalna Evropa. To je bilo to.